Belca 30. oktobra lani, nemirna noč. Močno deževje sproži ogromen plaz, ki zasuje žago in hidroelektrarno. Preusmeri tudi vodni tok hudournika Belca. Evakuirajo nekaj več kot 30 bližnjih prebivalcev. Na pomoč takoj priskočijo gasilci, delavci komunale, lokalni gradbeniki. Velikanske količine odvečnega materiala odpeljajo stran in preusmerijo vodni tok, da ne ogroža več stavb v bližini. Približno en let nazaj, malo kasneje, smo klele prišli na intervencijo po plazu na Belci. Sprožil se kar nekaj materiala za izziv strugo in je začela voda ogrožati in pa nanašen material bližne objekte. Gasilci so posredovali po svojih močeh, pa na pomoč so nam priskočili tako komunala, kot pa podjetniki s težko gradbeno mehanizacijo, da smo lahko obvarovali objekte in pa premoženje ljudi. Kakšna je pravzaprav zdaj vloga civilne zaščite še tule? Spremljate kaj sanacijo, spremljate dogajanje? Ja, civilna zaščita z občino spremlja sanacijo plazišča za nami. Ob večjem deževju in pa naravnih dogodkih se sproža material, ljudje so prestrašeni in pa takrat zagotavljamo dežurstva na kraju in pa s težko gradbeno mehanizacijo saniramo strugo do te mere, da ne ogroža objektov. Katera društva sodelujejo potem pri teh stražah, če jim tako rečeva? Kot prvo dežurajo PGDD-ovje in pa moja strana, v primeru večjega dogodka se pa aktivira celotno zvezo Kranjska Gora. Smo doživeli to naravno nesrečo na Belci in takrat smo rešili z pomočjo naših domačih obrtnikov, gradbenikov, da smo pač zavarovali ljudi, življenja in materialne dobrine. Je pa zdaj v tem letu tudi stekla res akcija, se pravi sanacije tega podora v dveh smereh, in sicer ena je izgradnja nove obozne ceste na vrh podora, ki bo lahko služila za sanacijo podora in tudi eventualno za nadaljevanje ceste v dolino potoka Belce, kanjona Belce. Po v bistvu presoji strokovnjakov, geologov, hidrologov in naravarstvenikov se bojo odločili, kako se bo ta skalni podor saniral, se bo saniral z miniranjem ali se bo saniral z v bistvu delnim odkopom in z kamnolomsko ureditvijo, ali se bo saniral kakor drugače, ampak meni kot županu je predvsem pomembno to, da se zagotovi varnost ljudi na zgornji Belci. To pa bo doseženo z zaplavno pregrado, ki je bila obljubljena in tudi že v bistvu izbran izvajalec del, ki pa mislim, da po informacijah v letošnjem letu ne bo mogel izvesti tega in bomo v bistvu to dočakali spomlad v prvih pomladanskih mesecih, tako da ta zima bo še, mislim, bo še vroča, bomo mogli biti še pozorni na te padavine in na visoko vodo, tako da ekipe imamo, tako gradbene kot vse, jaz verjamem, da se bo pa to v začetku poletja, se pravi drugega leta, zaključilo. Belca danes. Za njo sta že dve večji minirani. Prvo je bilo lanskega decembra. Drugo pred nekaj dnevi.
Zelo smo zadovoljni s tem zadnjim miniranjem. To je bil kar uspešen poseg in 20 tisoč kubikov plus minus po navedbah strokovnih služb, ki so bili odminirani, predstavlja v bistvu res eno tako varovalko in mislim, da je predvsej bolj varen področje po temu delu, ko je to odpadl zdaj in tudi nevarnost za jezitve v bistvu zdaj ni več tako velike. Tako da jaz mislim, da zadeva poteka optimalno, tako kot sem pa rekel, kot župan moram z svojim strokovnim službam predvsem zagotoviti varnost. Šele na to se v bistvu rešujejo gospodarske zadeve, se pravi eksploatacija lesa, planine, pašništvo in drugo gospodarjenje v dolini reke Belce, pa seveda tudi sanacija teh delov poškodovanih pregrad v notranjosti. Sanacija zdaj poteka v dveh smerih. Tadej Jeršič, projektant v podjetju Apus, je tisti človek, ki v Kranjskogorski občini skrbi za nadzor hudournikov in podrobno pozna tudi dela, ki potekajo na Belci. Trenutno poteka gradnja prvega dela obvozne gozdne ceste Belca-Jepca in to je tisti prvi predpogoj, da se bo lahko pristopilo k trajni sanaciji skalnega podora. Gradnja gozdne ceste se je začela konec meseca aprila letošnjega leta in računamo, da bo končana v mesecu novembru. Oziroma dela so že tako daleč, da pravzaprav ni več ogrožen ta rok, da ne bi bila končana do konca meseca oktobra. Potem sledijo pa nadaljni koraki in sicer trajna sanacija skalnega podora. Projektna dokumentacija za trajno sanacijo je izdelana in trajna sanacija pa pravzaprav predvideva odstranitev skalnega podora na tako imenovan kamnolomski način. To pomeni z izvedbo etaž pod naklonom, ki bo pač omogočal stabilnost te brežine. Narejene so bile tudi geološke raziskave, tako da ne bi bil ves ta labilen oziroma preprel sloj na ta način odstranjen. Seveda drugi tak zelo nujen ukrep, ki je tudi predviden, ki je tudi projektna dokumentacija izdelana, je pa izgradnja zaplavne pregrade v dolini Belce nad Žago. Zaplavna pregrada, torej, to je pa v domeni Direkcije Republike Slovenije za vode in po informacijah kolegov z Direkcije za vode naj bi tudi v kratkem prišlo do začetka gradnje te pregrade, ki bi zadrževala plavine, ki se sprožajo v zaledju v teh številnih erozijskih žariščih. Cesta je nujno potrebna za gospodarjenje z gozdovi. To je zdaj praktično onemogočeno, prav tako sanacija škode, ki je v gozdovih nastala zaradi lubadarja. Gozdna cesta v Belcu se je delala v 60-ih letih, 61-62 je bila približno zgrajena. Najverjetneje zaradi tega, ker je potok hudournik Belca v 50-ih letih enkrat poškodoval tudi železenco, tako da je lokomotiva, obstajajo posnetki, lokomotiva padla z mostu dol in po meni znanih informacijah so se pač takrat odločili, da se zaledje tega hudournika uredi in da se noter naredi ena gozdna cesta pač dostopna pot, da je to sploh možno narediti. Seveda so pa odzadaj tudi gozdovi, te so trenutno v lasti, večina njih je v lasti novomeške škofije, nekaj je pa tudi zasebnih in agrarne skupnosti. In tako je bilo možno tudi eksploatacija oziroma izkoriščanje gozdov v zaledju. No, kar se pa samega podora tiče, to pobočje nad nami je bilo takrat v 60-ih letih sanirano s hudourniškimi metodami, pač pobočje se je poškarpiral, zasadil z vrbovimi popleti in drugimi
metodami stabilizacije zemljin. V zaledju se je naredil preko 60 objektov. No in potem, recimo to se pa že bolj iz svoje prakse spomnim, leta 91 je bil prvi tak večji podor. Takrat je moj oče na 21. maja peljal delavce na delo gor, so prišli samo nekaj sekund po podoru. Lahko bi se zelo tragično končal, na srečo se ni. Takrat je prišlo dole nek 20-25 tisoč kubikov materijala. Od tega velikega skalnega podora, tako da je bila cesta zasuta. Cesto se je očistil takrat. Izvedeno je bilo eno miniranje, ki pač žal ni imel uspeha, da bi cela ta gmota priletela dol. To smo še gledali z tega pobočja. Potem se je pač ta cesta uredila. Vožnja je trajala normalno. Gospodaril se je noter. Narejene so bile meritve za obnovo teh objektov vodnih v 90-ih letih. Žal do te obnove do zdaj še ni prišlo. No, trenutno je pa situacija taka, da je zaprto. Zdaj, mogoče dobro meni tudi to, da je bilo več teh zdrsov. Zadnji taki leta 14, pa je bilo poj sanirano v letu 15, kateri je 15 tisoč kubikov dol prišlo. No in takrat se je pa občina odločila, hvala Bogu, bo rekel za enim zavedanjem, da je to lahko potencialno nevarno tudi za prebivalstvo tukaj okrog in je naročila monitoring tega področja. Tako da je bilo gor, mislim, na 5 ali 6 merilnih točk z različnimi metodami, z razno raznimi ekstenziometri. So se te pokline merile in premiki potem z inštrumenti, z droni, na razno razne načine. No in oktobra 17 je bila izvedena zadnja od teh meritev monitoringa in takrat se spomnim je gospod Beguš, ki je izvajal te meritve, rekel, joj, zdaj pa prišlo na vrhu do ne do milimetrskega premika, ampak centimetrskega. No in njegovo mnenje je bilo takrat, je rekel, v letu zna prideti kakšna večja količina dol. No. Potem bilo pa začetek februarja, mislim, da je bil 4. februar, je bil pa ta podor, ki se ga vsi bolj spomnimo v zadnjem času. No in takrat se je začel pa tudi potem bolj kompleksno razmišljati ali pa celovito razmišljati, kako pristopiti k sanaciji tega. Ne. Zdaj, ni cilj samo prideti v zaledje zaradi gozdarstva, ni cilj prideti samo zaradi vodarstva. Glavni cilj je pač ta nevaren skalni podor poskušati sanirati. Ideja je, to se je pokazalo z geološkim presojam in z pač temi dvemi minirani, kje so te glavni poči, kje je ta čelna gmota, kje so stranske nevarnosti. Ideja je bila pač, da se pride z neko gozdno cesto na vrh tega podora, se ta podor napade po kamnoseškem principu, se pravi, da bi se izvedli, mislim, da 8 teras z višinsko razliko po 15 metrov, pri čemer bi bila spodnja terasa na nivoju zdajšnje ceste, ki zasuta, zato ni prehodna. No in na ta način bi se potem ta gmota stabilizirala oziroma odvečen material, ki bi ga bilo nekje 300 tisoč kubikov, bi se v naslednjih 3-4 letih spravil v dolino. Ta nevarnost bi, bom rekel, prenehala. Istočasno bi se vzpostavila cesta nazaj noter, ki bi omogočala na en stran spet gospodarjenje, na drugi stran pa tudi urejanje vodno-gospodarskih objektov gor vodno. Moramo vedeti pa tudi, da je v tistem času, ko je bilo neurje v Tržiču in ki je prišlo tudi do tega zasutja klele na Žagi, je bil pa tudi en velik padavinski maksimum točen klele od zadej, ne na Jesenicah, ne v Kranjsgor, Tržič pa tule. No in mi smo
šli od zadaj peš preko srednjega vrha. Sploh se je angažiral moj kolega Fredi Grilc, ki je klele revirni gozdar. In od zadaj je pravi masakr, to se pravi, cesta je na nekaterih mestih popolnoma uničena, objekti na cesti odnešeni, tako da je bil narejen tudi popis škode, popravila tega škode, ki dosega so to skoraj 400 tisoč evrov. Se pravi, tudi ko bomo to odprli, zadaj nas čaka še veliko dela. Vetrolom je. En vetrolom je bil spomlad, eden se je zgleda zgodil še čez poletje, tako da v naslednjem tednu sva dogovorjena z sosednjim gozdarjem z druge strani, z Davidom Vutijem, naj bo pelal po koroški strani gor, da bo prišla na vrh Belce in da bomo pogledali še situacijo po gozdni plati, kako leto zgleda. Bojim se, da je verjetno tudi podrubnikov od zadaj povhen, tako ki jih je klela okrog, tako da kar velik dela. Na območju nad vasjo Belca nad gozdno cesto Belca-Jepca se je na delu imenovanem Štenge že od začetka gradnje gozdne ceste leta 1960 torej stalno pojavljalo večje ali manjše odpadanje delov brežine. Skalni podor, ki se je sprožil februarja 2018, je gozdno cesto popolnoma uničil. Zaradi sanacije gozdne ceste od skalnega podora do Jepce in zaradi gradnje nove ceste do skalnega podora, cesta ostaja zaprta do leta 2021. Zdaj dostop sicer zasilen je možno samo preko Avstrije, preko sosednje občine Finkenstein Bače, kjer tudi z občinskim službami, z lastniki gozdov najdemo skupen jezik, ampak kljub vsemu razdalje so velike, to je za interventno, za kakšno nujno stvar, za dnevno uporabo pa to ne more pristopati. Na tej trasi poteka tudi del kolesarske poti treh dežel, ki prav tako ostaja zaprt do preklica.